No, evo, pa je spet dopust tukaj, po enem mesecu. Te destinacije je Francija, začel se z lepim vremenom, upam, da bo to trajalo. Plan je Normandija pa Franja, predtem se ostal še v Nemčiji, v Schwarzwaldu, pri moji prijateljici, šolki iz prvega razreda v osnovno šolo v Angliji. In pol pa greva naprej v Francijo. Ja, danes prevoziva tam skoraj 500 km, malo naprej od Münchna bova prenočila, ker v enem kosu bi bilo predaleč do Anje. Jutri pa imam pol še, mislim, da tudi 250 km do nje. Tako da se tam okoli 12, odvisno od kilometra, ker ne vem kaj bo, ker imajo vsi dopuste zdaj. Ja, vsi začnejo, Nemci, Italijani, Francozi, tako da bo verjetno na cestah zelo noro, predvsem avtocestam, samitva se bova raje peljala po stranskih cestah. Tako da upava na najboljšo, čim manj zastojev. Tako, zdaj smo pa že danes na prvi točki spanja, po 491 km. Smo prišli tukaj malo naprej od Münchna. Tukaj bomo danes prespala na enem parkirišču Park and Ride. Zdaj smo že na relax. Jutro pa naprej. Proti, kako se reče od kraja? Königsfeld im Schwarzwald, Ja. k moji prijateljici Anji. Zdaj počasi zapuščamo Nemčijo, greva proti francoski meji. Včerajšnji dan, v soboto, smo bila pri Alenkini prijateljici. Anji? Ja, fajn je bilo, fajn nas je postregla. Ne? Ja, super je bilo. Jaz sem jo videla po 11 letih spet, drugače pa smo prijateljici že 52 let. Vse od prvega dne v prvem razredu osnovne šole, kamor smo vidve hodile veliko. Tako da soboto smo fajn preživeli, všeč nam je Nemčija, no? Ta njihova urejenost, hiše, vse imajo krasno Veliko urejeno. rož tudi, vse posod, predvsem meni zelo, zelo všeč. A ne? Ja. Tako da razmišljam, če bi kdaj si pa vzela čas, da bi šla po Nemčiji. Mogoče, ja, zakaj pa ne? Nemčija je tudi velika dežela in je tudi mnogo za videti. Pa tudi katere vrsti Francije, sever Ja. Francije. Zdajle sem še na tanko, ker je bilo še gorivo po 1,58. 50,9 centov, Ko? 1,58,9 centov. Se pravi skoraj ena, ja, to je 1,59. Ok, dobro, nima veze. Drobiž bo tisto, kar nas čaka v Franciji, tam bo pa tako enih 20 centov dražje. To je pa že Francija. In sicer sva v Alzaciji. Alzacija je ta del Francije, Elzas po nemško. Ja, v bistvu smo na enem postajališču z avtodomom pred mestom Rodemak, ki si ga gremo ogledati. Gre za eno staro srednjeveško mesto. Sem presenečen, da imajo tukaj prostora za 200 avtodomov. Me prav zanima, kaj bomo videli v tem mestu noter, je res tako čudovito, ali je sam neki gimik varianta. Gimik ziher ni, ker če je srednjeveško, nikakor ni gimik. Ja, bomo videli, no. Ampak je čisto ta pravo ziher. V glavnem, v redu bo, no, kakorkoli, si bomo pa fajn naredili. Jutro pa gremo naprej v Verdun. To je pa v bistvu spomenik posvečen prvi svetovni vojni. Tole se malo bolj vidi. Za 200 kemperjev je placa. Zdaj, če bi vsi pametno izložili drug za druga. Mislim, avtobus zasede saj za 3 kemperje. Vhod na tale vrt je odprt. A vidiš tamle. Čudovito trava, pokošena. Ja, to tudi jaz doma naredim. Ja, okej. Gendarmerie nationale. Ja, to sem pa bral.
da ta stavba, kak je žalostna, na to propada. Ja. Da je prazna, ja. Da nimajo denarja. Žandarmerija, to je v bistvu policija, ne? Ja, A je res? ja. Ampak žal, Žal je tak. žal, ni tudi tukaj nima denarja, tako pri nas. Posod isto. Ja. Tam, ko Variacija na temo. je treba, ga ni, tam, ko pa ni treba, pa gre po žepih. V bistvu ugotavljamo, da tole mesto praktično umira. V bistvu prav žalostno. Le vodnjak. Ja. Prav žalostno. V bistvu luškano, ampak mrtvo. Ja, Prav mrtvo. na velikih stavbah je, da se prodajajo stavbe. Tudi ne vem. Lahko da zato, ker je nedelja danes, da je res. To pa izgleda mestni vodnjak. Zanimivo. Ampak veš, tudi če je nedelja, bi moralo biti odprto. Mislim, bi moral biti malo. Ampak ni pitna Malo voda. glej, živžava. Zanimivo. Zakaj pa ni pitna? Tako pa izgleda vstop v to mesto Strani. Praktično smo ga že celega obhodili. Kaj ne rečem? To je zelo lepo. Ni bilo nekaj presunljivega, ne? Ja, ampak sva tudi zamudila, ne? Ja. Zamudila, ogledi se do 5, midva sta bila pravočasno tukaj, ampak Zamudila sva se sva mal. praktično samo ogled gradu. No. Ja, Tako da, to je res, ja. Ja. Grajskega parka. Je pa res, vidiš hiše noter stare, pa vse te Ja. stvari strašno stare. No, tako da. Lušno. Po svoje zanimivo za videti. Zdaj smo v eni manjši vasici, ki imajo zelo dolgo ime, ki je ne znam niti izgovoriti, blizu Verduna, praktično 3 km pred Verdunom. Tukaj pa zdaj greva na pohod po spominsk, to je taka pod spominov prve svetovne vojne, največje bitke v Verdunu, ki je trajala tukaj 10 mesecev, bilo je preko 700 000 žrtev na obeh straneh, na nemški in francoski strani. Cel kup spomenikov bo tukaj, tako da to si v danes cajt vzela pa to pogledala. Ja. In če človek pomisli, 700 000 ljudi je tukaj umrlo, čemu, zakaj? In po prvi svetovni vojni je bilo rečeno nikoli več, zelo kmalu je sledila že druga, zdaj pa so vojne spet vse posod, tako da človek se očitno res nikoli nič ne nauči, sploh pa ne iz zgodovine. Ponavljajo. Grozljivka, ne? Ja, prehitro se vse pozabi. Tako da upam, da preživimo še to obdobje mirno, brez kakih takih. Ja, še konfliktov. naše življenje, pa življenja naših otrok, pa nekoč življenja otrok in tako naprej. Ne? Tak. Okay. Upajmo na najboljše, ja. Da se norost konča.
Ja, tukaj piše zgodovino Verduna, o 300 dneh in 300 nočeh groze v letu 1916 in potem so to območje opustošenega podeželja so kasneje posajali oziroma posadili so 36 milijonov dreves, ki še danes tukaj stojijo. In to je v bistvu kakor ene vrste svetišče ali grozišče, če se temu reče, ker je tukaj v tej zemlji leži 80 000 vojakov. Sicer jih je pa padlo vsega skupaj 700 000. In pač ful žalostno vse skupaj. Drugače pa to zemlje spada pod Naturo 2000. In ja, to pač taka ena grozna zgodovina, ko so hoteli potem vsaj gozd posaditi, vsaj neki, ampak žalostno. Zdaj sva tukaj, Ja, pa greva pol tak Ja. krog bova naredila. žalostno. In tukaj je cel kup pot speljanih in treba se je spoštljivo obnašati, ker to je res pač kraj grozot. Zdaj v bistvu hodimo po potki, speljani skozi gozd, ki je bil posajen po koncu tele grozljive bitke. Ne vem, kdaj po koncu, ampak kot sem že prej povedala, takrat so posadili 3,6 milijona dreves. Smrek, borovcev in to je to. Se pa tudi vidi, prav luknje od bomb, vsaka jama, ena bomba. Ja, In groza, tega je noro groza, tukaj. groza. Noro. Kaj so tu doživljali? Peko. Tu so spet ti jarki, v katerih so se ti vojaki skrivali noter. To si treba predstavljati, da tukaj ni bilo nobenega gozda, so opazovali pol naslednje frontne linije in so se premikali iz enega tega jarka v drugega, a ne, za par 100 metrov po 2000 mrtvih. Tukaj pa je celo en grob od enega od teh vojakov najbrž. Ne, cel kup. Ali cel kup verjetno, ja, saj nekam so Ne, tukaj. Amon mogli Grand Per, to se pravi, to je nekdo dal za svojega starega očeta. Aha, kaj In tukaj je gomila. tukaj verjetno prav piše, kdaj, ne? Treba se Rojen zavedati, 1906 verjetno, rekrutiran, umrl za Francijo 8. junij 1916. ja. Oziroma poročil se je leta 1906. Kak je to žalostno. Treba se zavedati, da je tukaj pokopanih 80 000 vojakov, tako da te gomile, si lahko mislimo, kaj je not. Tu smo zdaj že zraven glavnega muzeja v Verdunu. Greva po tej sprehajalni poti, mimo vrsto grobov. Sledovi vojne se pa vidijo te jame. Čeprav sem brala, da je že prej bilo tudi čveri, tako da jaz mislim, da je že prej. Vse zato so pa taki veliki kraterji, ki Ja, bomba so laže. ostali, ja. In vidi se tudi, da so posadili cel kup smrek, ki pa je v dan današnjem času utolk v vode. Se tisto tam skriva. Ko pa vidiš tole, je pa enostavno samo ena beseda, šokantno. Za vsakega Zraven? padlega vojaka en križ. Zraven. Sam Zraven. 16 Vivi. 000 jih je tukaj, sam, ne v narekovajih. Od 700 000 mrtvih.
To je kapela, cerkev, Pa kapela. samostan. Ja, Oboje, samostan, ki je postavljen na vrhu, oziroma tam spodaj, ki so ona mala okna, so same kosti noter. To je kostica. Se vidi stegnenice, zložene, groza, lobanje, Noro. vretence. To je v bistvu vse, kar so pobrali iz teh bojišč. Groza, Ja. ledenice, križnice. Tako da smo se ustavili tukaj pred eno gostilnico, pred temi spomeniki. Noter ne znajo nič tujih jezikov, Opala. samo francoščino. Ja. Um, In zato me je Simon poslal noter, da sem jaz naročila, zaradi tega, ker sem imela v šoli francoščino 2 leti, ampak tega je že več kot 40 let. dokler mi zna pir naročati, obvlada francosko. Tako da je bilo grozljivo, nisem nič znala, ampak smo se vseeno zmenili. Vivi ne. No, tu so pa tele jarki, ki so bili takrat za zaščito teh vojakov. Streljski jarki, ali kakorkoli se je fronta držala, no, to je bilo polno vojakov. Vse original. Ja. Cel Verdun je ena sama fronta. Original pričevanja Ja, tistega časa, ne? grozljivega časa. Res grozljivega. Pekla na zemlji. Verdun, Na zemlji. smo tam prebrala, je bil pekel na zemlji. Ja, ta bitka, ja. Žena na fronti. Ja, upam, da nikoli ne bom. Ja. Ne jaz, ne noben, ki ga jaz poznam. Tu smo zdaj še na eni taki utrdbi, ko sva bila prej na začetku. S tem, da tukaj je zdaj dovoljeno tudi iti noter v podzemlje. Pa bova videla, kako so bili ti rovi prepleteni med seboj. Je pa to, tamle vidim, Le Fort de Douaumont. Douaumont, ja. Tisto, kar je bilo prej podzemno, se tu takole vidi nadzemno. Ampak podzemno je vsaj 5-krat toliko še, ne. Za tiste cajte, to bi bil ta gradbeni podvig, da si sploh ne znam predstavljati. Evo, tule se šele vidi ta razsežnost te ogromne trdnjave na vse strani. Jaz nisem videl niti 10% tiste podzemno noter. S tem, da je to tam, ko sem prej pokazal, tiste globino noter, kjer so 30 metrov dol. Noro, tudi to je not 5 nadstropij. Ja, in to je vse nastalo zato, ker so
se Francozi in Prusi vojskovali in leta 1870 so Francozi izgubili vojno s Prusi in so morali predati zdaj del Nemčije. Prej pa je to bil del Francije. Tako, zdaj sva končala to pot po frontnih linijah Verduna, nabrali se skoraj 17 km, zelo poučna pot, In žalostno? hkrati seveda žalostna. Prav bi bilo, da bi mladino furali sem, da to vidijo, da se ne bi zgodovina ponavljala. Pa ne samo mladina, predvsem Politikam razne tako nič ne pomaga, ne. državnike. Njim ni pomoči. Ja. Ja. Ampak iz otrok bo pa izrasla enkrat, ne? Nekdo, ki bo o tem lahko razmišljal. Ok, zdaj bomo tukaj na relaks, v enem takem malem kraju, mir je tukaj. Starost telesa sem je znižala. Da, evo, Bravo je. vsak pohod nekaj pripomore k temu. Tako, zdaj si pa skuhava klobase. Pa to. Zdaj smo pa že v kraju Amiens. Zdaj greva na ogled mesta proti centru, tukaj smo najdla eno parkirišče ogromno. Se da tudi prespati, tako da bomo tudi prespala danes tukaj. Jutri pa naprej proti Atlantiku do Etretata. Namen danes je, da si pogledamo star del mesta, malo na relax. Tukaj je največja katedrala v Franciji, volumensko največja. Ti bova pogledala, pa če je še kaj ostalega takega zanimivega. No. Ja, po moje bo staro mestno jedro zanimivo. Sicer pa sva tukaj na parkingu živalskega vrta, ne? Tukaj je v bistvu Ja, živalski vrt. V bistvu je tu zadnje, no, to bi naj bil. No. Ja. In to je prva stavba v Franciji, ki je bila v bistvu vsega začetka namenjena muzeju, arheološkem in finim umetnostim. Se pravi slikarstvo, ne, bi človek rekel. Knjižnica. Zraven? Ja, mestna knjižnica, piše gor na vrhu. Mestna knjižnica. Zraven? Zadaj je pa Banka Francije. Tak, zdaj pa greva še do hiše Žila Verna, kjer je živel in potem tudi umrl. Sicer se selil med dvema hišama tukaj. Tudi ta zadnji, tiste pinki barve je pa pol A si uno tam na sliko? koncu tudi umrl. Aha, on je od 1818-1905 je umrl. Tu vidiš, Boulevard Jules Verne, 1828-1905. Se pravi, To je bil ta. je star 77 let, ko je umrl.
Tako, zdaj smo šla pa še na eno pijačo tukaj v en lep kotiček. Ja. V Money bistvu can je peace. tako zrihtano tukaj, tako je nizozemskim podobno, pa vse, da ne moreš iti mimo, da si ne bi piral na noč. Jaz sem tako navdušena nad tem mestom. Amiens, ali Amnjo, ali kako se reče? Amen. Amiens, je še v zadnji. No ja, ampak Tukaj sem navdušena, da sem se čisto razživela, hvaležna Simonu, da me je sem pelil. Rože vse posod, kanali, živžav, živahno mestece z krasno stolnico. Krasno, no? Prečudovito. Tako da je res zmaga. Včeraj je bil žalosten dan, ko smo hodili po sledeh Prve svetovne vojne, danes pa je vesel dan, vse v rožicah, barvito, živahno in še alkoholček pijem. Tako da mislim, da bo zelo v redu. tako, zdaj po tak zahtevnem sprehodu po tem mestu, ne, pa še nekaj pojesti, tako da smo šla ne v francosko, italijansko. Ja, Ja. menda izhaja ta lastnika iz Kalabrije, saj tako piše. Bomo videli, če je res zelo italijansko, zgleda pa odlično. Verjamem, da bo to dobro. Evo, zdaj se je to parkirišče čisto prazno, midva sva po ogledu mesta, prišla sva nazaj. Kaj ne rečem, mesto je bilo res lepo, presenetljivo, pravzaprav, ker ne spada na tisti seznam Vivi? ogledov, Na, Vivi? ki jih ponavadi ljudje naredijo, ko si grejo ta del Francije pogledati. Jutro nadaljujeva, tako sem prej, mislim, da povedal, že v smeri Etretata proti Normandiji, Atlantiku. Ne. Greva, Hej! da greva enem takem počasnem tempu, greva naprej. Tukaj imaš. On bi hotel jesti. Zdaj pa smo že skoraj pri klifih. Tule smo parkirali na eni kmetiji, hvala Bogu, pusti ta kmet, dokler še bo, ker je kar norišnica, prej sta se skoraj dva Nemca, tam fajn sta se sporekla, ker je en malo bolj glup bil v glavo, pa ni kapiral, da je enega zaparkiral. Pa je bilo težko to dopovedal. V glavnem bo fajn, da to pusti, ker je čisto blizu do glavne poti, do Etretata pa teh znamenitih klifov, ki so tukaj. Vreme je krasno, tako da se nam je fajn stvar poklopila. Smo pa praktično dobili zadnji plac, ko smo se pripeljali. Oziroma še tako sem malo improviziral. En avtodomar za nami se je moral obrniti. Ja. Tako da imamo kar nekako srečo tudi s timingom. In kaj si rekel, da zdaj vnaprej bo vedno tak problematičen timing, tako da bomo skušala se že malo prej odpeljati z mesta spanja. Ja, pa tudi B plane, imam pa C plane, pa če bi karkoli bilo. Nič nas ne sme presenetiti, ne? Ja, dobro, da me imaš, Upamo. vse splaniram. Upamo na najboljše, pripravljeni smo pa tudi na najslabše. Tako. Tak, zdaj greva tukaj na pot, ki sledi pol čisto obali Atlantika, skozi tja do Etretata. Nazaj sem vračala pa po drugi poti, da naredimo en tako krožno pot. Sva res fantastično parkirana. Koliko sva zdaj hodila? 2 minutki, 3, pa sva že do sem prišla. Krasno. Že vidijo tam zadaj, Ja? saj del. Pol bom tak tron spustil, na kaki Krasno. boljši točki. Bo malo bolj impresivno. Zaenkrat pa krasno. Naredila selfie, pejte. Psi morajo biti privezani. Greva. Eden od osamelcev. Ja, zanimivo. Otoček na stebru. Ja. Kaj erozija dela? Gremo? Sami šeroleji, Ja. pa ne avti. Pasma, šerolej, francoska. Šarole, to je mesna pasma, francoska. Vse, kot smo se na faksu učili, mislim, da so to šaroleji. Značilni za Francijo. To pa je razgled. Nekaj čist posebnega. Razgled za $1 milijon.
Evo, prva plaža v Franciji, pa če sem čisto iskren, me nič ne vleče noter v vodo. Zunaj je tule enih 22 stopinj, voda pa okoli 20, verjetno, več Ne ne. vem, meni je zelo vroče. Na soncu je strašno vroče, tako da bi meni kar prijelo. Se malo sfrišati, sem verjetno bi me potem minilo, ko bi videla, kako mrzla je voda. To je v bistvu tako bilo, kot selitev narodov, gruča ljudi in predstavljam si, da je na Mount Everest gor čisto enako, samo da je tam dosti bolj nevarno, kot tukaj. Je pa čudovita narava, povsod nekaj posebnega. Zdaj pa je že marširala nazaj proti avtodomu. Še 2 kilometra imamo do tja. Med samimi žitni polji. Res, ne vem, zakaj tu baget tukaj. A vidiš, to je rž, to je pa pšenica. Ja, pšenica ima tisto klasje na vrhu. A vidiš, glej. Rž, Ja. od blizu pokaži. Ja, to je rž. Rž, blizu, da vidiš rž. To pa drugo, to pa To pšenica. je pa pšenica. Ja. Malo učne vzgoje. Ja. Iz poljedelstva, To pa. brez kmeta, ni kruha, ni mleka, ni ničesar. Nič ni. Od lakote bi vsi pomrli. Bilo je zelo fajn, zelo vroče, fajn pohod, krasno, da nisva nastanjena v tisti gužvi, ker jaz kar norim, ko vidim toliko ljudi. V samem mestecu Etretat sva se ustavila na pijači, lušno mestece, luškane hiše, ampak zame preveč turistično, cene pa
tudi nora, ne? Turistične? Ja, koliko sva dala? Skoraj 20 evrov. Ne. Okay. 16. 16 za eno pivo, Veliki pir pa en švepček. pa en mini švepsek, no tako. Ja. Te mine lakota, vsaj mene. Moče bom le uspela kaj shujšati. Fajn bi bilo. No, zdaj smo pa že v enem najlepšem kraju v Franciji, oziroma spada v ta skupnost najlepših vasic, Bouville. Upam, da sem prav naglasil, ne vem. Ki že sam po sebi pomeni lepa vas. Aha, ne, to nisem vedel. Ti Bouville, ja. veš francosko, evo. Ja. Pravim, tu so zdaj sparkirani, že kar nekaj avtodomov je. Fajn imajo poskrbljeno, ta skupnost tudi za nas. Sva se pa že prej skozi peljala in je enostavno fantastična vas, čudovita res. Tu pa, če koga zanima, Pridna. se pa gradi na tisti star način s temi šperovci oziroma tramovi. Najprej jih postavijo, potem pa zgleda vmes poobzidajo noter. V bistvu tukaj delajo na tisti star način, ko je ta cela vas narejena. Tukaj je končana hiška, tu pa se začne. Zdaj smo na vrhu klifa nad Aromanchesom. Tukaj je ogromno parkirišče, tako za avtodome, kakor za ostale obiskovalce oziroma vozila. Tam zadaj na Atlantiku so vidni sledovi umetnega pomola, ki so ga takrat zgradili Amerikanci, da so lahko tukaj raztovarjali vso vojaško opremo v dan D-ju, ko so že zavzeli te z borbami, ki je bil malo več miru. Zdaj pa greva tu v mesto Aromanches, ki je polno tetih ostankov, še od takrat muzej praktično na prostem, pa če nam bo uspelo priti še noter v sam D-Day museum. Kamor pa psi niso dovoljeni, tako da če se bova za to odločila, bova psa pripeljala nazaj sem v avtodom, je pa strašno vroče, tako da bova videla, kako bo to tudi iz tega stališča izvedljivo. Tale predel Le Bessin se imenuje, je v bistvu zanimiv in po naravnih znamenitostih, ker tukaj se v bistvu zlivata druga v drugo in klifi, in peščene obale, in majhna ribiška pristanišča, potem so tukaj tudi travniki za mlekarice, se pravi krave, pol je tukaj tudi marshland, kar pomeni močvirje, skratka vse se tukaj so zanimive naravne znamenitosti, so bile pa tukaj tudi vse pomembne bitke. Najprej William Osvajalec, ki so ga naredili nesmrtnega v Bayeuxovi tistem Goblenu. Potem je tukaj tudi se končala 100-letna vojna v Normandiji in končno 6. junija 1944 se je tukaj na obali Bessana zgodila invazija Allied Landings, ki so potem tukaj invazija v Normandiji, ki je končno osvobodila Evropo. Ja. Zanimivo področje.
Tole so naredili ob 75-letnici invazije. In je v bistvu v spomin preživelim veteranom tega D-Daya. Skozi to ulico so takrat, to je bila glavna žila, ves tovor ven pripeljali. 300 tisoč vojakov, ne vem koliko, 50 tisoč kamionov, noro cifre so tukaj. Evo, tu so še povstanki, se vidijo, teh pontonov. Glej, kamor ti oko seže plaža. Zdaj smo parkirani tukaj na tem parkirišču pred eno cerkvico St. Pierre, v bližini Omaha Beach. Zdaj pa gremo peš od tukaj proti Omaha Beach pa na Point de Hoc. 18 kilometrov, ne? Si rekel, verjetno bo kar čez 20. Res? Ker si bomo tam v Omaha Beach še potem ogledali, verjetno kakšne posamezne sekcije, kjer so se ti boji dogajali, pa tisti spomeniki, pa stvari, ki so tam še vedno nastavljene, no. Jaz mislim, da bo vsega skupaj po moje danes 22-23 kilometrov. Lokacija pa tule luštna, pred cerkvico. Hvala Bogu, dovolijo tukaj zaenkrat še, vse je mir. Ben se nič ne buni. Mi pa tudi svinarije ne puščamo, no. Je pa res, da imajo poskrbljeno za koše, za smeti, da lahko smeti zmečeš ven. Včeraj sem videl, je Francoz še vodo tanko tam zadaj, ker je pokopališče. Bom verjetno jaz tudi kakih 10 litrov natočil. Pa malo do filo. Tako, tak, naša četica koraka. In pohod se lahko prične. Ja.
pejte. Ja, noter v Point de Hoc nisva mogla iti, ker je psom prepovedano, mogla bi se izmenjavati, pa sem si mislil, ko šli bi vse skupaj, imam dron, pa sem zdaj iz ene lokacije to posnel. V bistvu smo še, se to še boljš vidi iz zraka, na kao vse so oni mogli, na kak klif so splezali. Sicer je ta klif zdaj eroziran, takrat je bil cel v enem kosu, zdaj je pa podobno narejen tako v Etratatu. Imajo pa ta spomenik, zgleda Američani na čez, pa verjetno zaradi tega psi niso dovoljeni in verjetno bo tam v Omaha Beach podobno. Bomo videla. Čeprav imajo Američani načeloma radi živali, tako da ne vem. Viš, tam imamo pa avtodom parkiran, sam Res? ni nobene potke, ki bi bilo blizu. Tu pa se že vidi Omaha Beach, naprej pred nama. Tu zadaj so že te baterije bunkerjev, nemških, obrambni zidovi. Skozi sem. Vidva pa greva tukaj naprej po plaži. Ja, to je to, ne? To pa mislim, da je glavna točka spominskega obeležja Omaha Beach. Tudi največ se tu dogaja. Ampak plaža se še nadaljuje še naprej. Tukaj je bilo več enot skrcanih. Pridna bodi. Mislim, da čisto do konca te plaže. Konvoj. Smo reči zunih cajtov. Kaj? Zunih cajtov. Zanimivo, ne? Ja. Po 22 km, dobrih 22 km smo se zdaj vrnili iz poti proti Omaha Beach. Cel tam na soncu praktično, da so bila kar izčrpana. Strašno vroče, strašno lepo. Počutim se kot na kakšnem kaminu, tudi sem bila v lastnih mislih v tej vročini. Ni težko biti v lastnih mislih. Mal ti je grozno, mal ti je fajn, mal ti je ne vem kaj vse. Sonce ti kisa možgane, ampak pol, ko prideš nazaj do avtodoma, veš, da si zanimive stvari videl, bil si tam, kjer so ljudje res trpeli, tako da se sam nimaš kaj sam sebi smiliti. In si spet tukaj v svojem domeku na kolesih, kjer se bova fajn stuširala, kakšno stvarco bova spila in čudovito se bova regenerirala in fajn imela. Jop.
Tako, zdaj smo pa že na Utah Beach. Utah Beach. Prejle sva bila v muzeju One Dead Man Corner, ne? Ja. Ki je zelo poznan iz same zgodbe Dan D, ko so naredili invazijo z te Utah Beach proti temu kraju in je tam umrl ta poveljnik, ne, njihov. Cel kup poveljnikov je tam umrlo. Poveljnik. Bil je zelo zanimiv prikaz. Sva se tudi film ogledala, spet pretresljivo. Pokazali so zgodovinsko, kako je bilo res nujno ta invazija v Normandiji, ker drugače bi Hitler, verjetno bi bili vsi zdaj pod Hitlerjem. Tako da so res naredili neverjeten podvig, logističen, tudi bilo je cel kup, kako se reče, bi človek rekel, prevar, tako da so Nemci mislili, da bojo oni čist nekam drugam prišli, so se pa potem izkrcali v Normandiji in zanimivo, Nemci so bili čisto zgubljeni, ker tega dejansko niso pričakovali, nikakor niso mogli dobiti navodilo od Hitlerja, ki je menda za edino navodilo povedal to, da ga naj pustijo do 9 spati. Ja, oni so bili prepričani, da bo napad, invazija narejena čim bliže Rakavskemu prilivu, tam na najožjem delu. Pri Kaleju, ja. Tam so dejansko speljali fake napad, ne. Pred so pa te obveščevalne službe v okolici Normandije prekinile vse telekomunikacije, mostovi so se podirali, skratka, hoteli so jih čisto izolirati, ta del Normandije, da bi Nemci čim kasneje lahko ojačali svoje sile. Skratka, ta muzej je treba obvezno si pogledati, kdo bo tukaj v teh koncih.
Tu smo zdaj v enem čudovitem PZA-ju, postajališču za avtodome, blizu Mont Saint-Michela. Včeraj sva prišla sem, smo bila čisto na izi, zdaj pa greva počasi tja pogledati to znamenitost. Tako zelo mirno postajališče, ti Francozi so čisto umirjeni, niti noben ne grila, kar sem bil presenečen. Najmanj 60 avtodomov, pa niti en roštilj od zunaj. Ja, so mi pa zelo všeč, tukaj so se prej balinčkali včeraj, pol vidiš, kako se družine igrajo, ne vem, razne igre, nihče nima telefonov, tako da so nekako res povezani, umirjeni, zelo, zelo fajn. Ja. Včeraj sem tole cider kupil, hruškov, moje pa tudi so pripeljali s kamiončkom, pride pa pice peče, pa imajo organizirano. Pa cena je najbolj pomembna, 15 evrov pa pol. Za vse, za elektriko, za vodo, za razne izpuste vod. Tole bi Neverjetno. na Hrvaškem stalo v tej sezoni 60 plus na dan, Ali pa 100 plus, ali pa 100. po mojem 100 plus. Ja. Tako da, hvala Francija, prijazni ste do avtodomarjev, res. Tudi tih za odpadno vode, pa za WC spuca tega ogromno, tako da je res enostavno. Tako, pogledajmo, kaj nam kažejo zvezde, kar po tej cesti. In, Evo, San Mišel se vidi že tam, ne? ja, pa res. Takle mogoče z kamere se to bo čisto malo videlo, ampak na oko se vidi čisto blizu. 4 km pa pol je do njega, tako da to bo za naju, ko Easy, delamo easy. 20 km pohode, šala mala. Ja, in danes smo začela tudi bolj zgodaj. No, malo pred 9 je za naju kar bolj zgodaj, vse zame. Tako da upava, da ne bo še take strašne vročine. Sem pa gužve. Ja, napovedanih je 34 stopinj, pričakujemo tekom dneva. Ja, vročinska Zraven. kupula. Evo, kmetje se pa tule kar s katrco pripeljejo, evo, delovni stroj, tako sem jaz imel včasih. Samo da je bila rdeča, spucana je bila glih tako tule. Noter smo vse sfurali za vikend. Fajn avto je bil to. Nikoli ga nisi rabo zakleniti, ker se ga itak ni dalo. Evo ga, otočka. Ja, pa je še dele, še voda, veš? Ja? Ja. So sam pašniki so do tja. Kako dobro. Ja. To je res nekaj lepega, mogočnega. Koliko so znali včasih lepo graditi. In še vedno stoji vse, ne? Tako, kar je bilo. To. Dan danes pa malo se zemlja strese, vse razpade kot hišica iz kart. Le kad pučajo tam, recimo, kar prinese plima, že sproti čistijo, evo, ker zdaj vse, da se voda umika. Zanimivo, ne? Ja. Ja, res imajo lepo urejeno vse. Kaj oni vse pregledajo, kdorkoli gre skozi ali kaj?
Kamere so vse, vidim, posod so kamere, A ja, avtomatska prepoznava obrazov. Evo, zdaj sedimo pred samostanom tem na Mont Saint-Michelu, ki so ga zgradili. benediktinci 966. leta. Bolj na glas govor, če ne se nam več slišalo. Benediktanci 966. leta. Ja. Kaj naj rečem, nora gužva. Nora gužva. Zdaj smo se tole samo umaknili na en vrt, ki je vsaj malo miru, ker noter je ljudi za znorc, se ne moreš niti premikati. Tam se itak vse ustavilo, ko vsi čakajo na vstopnino v ta samostan. Je pa tudi zaradi vse te gneče za varnost poskrbljeno, malo scary varnost, ker je cel kup z brzostrelkami oboroženih vojakov, ki so nameščeni tam, kjer je največja gužva. Tako da ne vem, če bi res prišlo do terorističnega napada, kaj bi oni kar streljali v množico, ne vem, kako bi se to išlo, ali je pa to samo tak odvračilno s tem, ko imajo brzostrelke, da seveda nihče, ki bi kaj hudega skušal tukaj narediti, ne bi živ izšel iz tega. No, meni se zdi to čisto pravilno, na takih točkah, kot je tale San Mont-Michel, ki spada tudi pod UNESCO, se pričakuje maso ljudi. Zdaj dejansko, prej smo razmišljali, je bil kdaj že teroristični napad na verske objekte, jaz se ga ne spomnim, pa kljub temu, ja, najbrž ima to odvračalni učinek, ampak verjemite, sigurno imajo pravo municijo tam noter, če bi prišlo do napada, bi to streljali, pač kolateralna škoda, nekaj civilistov bi tukaj umrla, ampak večina bi jih preživela. Pač tak je, žal. Tak, zdaj smo malo na relaks z razgledom na Mont Saint-Michel. Tako. Čudovito je, trume ljudi se tukaj vije po tehle cestici do tja, čez mostiček, ampak zdaj smo našla en kafič in smo imeli res srečo, da smo našla še ta plac in imava fenomenalni razgled. Najboljši od kakor kjerkoli. Evo, to pa je klasična normandijska vas. Ardevon se imenuje, tukaj je PZA, v katerem bivamo. Ja, včeraj sem naredil posnetek z dronom, danes pa se vidi še izstav. Luštna vas. Zopet vse v rožah. Ja, skar ne morem nehati slikati. Ja. A ni lepo? Noro lepo. Ni gostiln, ni trgovin, imajo pa javni WC. No,
Mogoče bomo pa našli gostilno. Zdaj smo prišli nazaj. Se ne vem, jaz sem pozabil preklopiti, koliko kilometrov smo naredili. Ja, moja ura mi je pokazala 15 km, No. tako da verjetno bo to 14 po Tam. tvoji. Tam nekje, ja. Dobro, gužve sva se nagledala, lepot sva se nagledala. Hvala Bogu, ni bilo tako vroče, kot smo mislili, da bo, razen tale zadnje 2 km. Ja, luštno. Luštno je pa tudi, da je nazaj sem prid. To bomo tule danes še. Zdaj imamo v avtodomu lepo, klimo naštimano, hladno pijačo. Klimo imamo naštimano v avtu, hladno pijačo iz hladilnika, to je res prednost, če imaš avtodom. Vsi smo fuč, psici sta tudi dotrpeli na tej poti pri sosedih Špancih, prej je ležala pri sosedih Francozih, tako da malo se distancira od naju, ne? Ampak, ja, fajn je, no? Zdaj še tak na easy popoldan, jutr pa spet naprej, novim dogodivščinam naproti, Lepo ne? na vrsti že Bretanja. Ja. Tole, tu smo zdaj parkirali v Cala, na enem PZA-ju, zdaj pa gremo na krožni pohod do Rta. Približno 16 km se bo nabralo, vmes se bomo vračali nazaj, si bomo pogledala pa to eno najlepših ribiških mest v Franciji, Cale. Poznani so po pridelavi ne vem koliko 1000 ton na dan, tisti ostrik, ne. Tako da večina ljudi hodi sem zaradi tega, ker jih tam na tržnici potem prodajajo, kar tam pripravijo, malo z limono pokapajo, pa greš pol s tistimi strigami Diana Pomola ali pa tam pa gledat morje, pa ješ. No, jaz sem enkrat Čuje se zelo romantično, žena ima druge izkušnje. Jaz sem jedla take ostrige, čisto sveže v Parizu in potem, ko sem jaz vzela en grižljaj, sem pa videla, da je vse še neka knjiga. Pa seveda nisem nič pojedla, pa me je kelner vprašal, če niso v redu, če niso sveže. No, bile so presveže, bile so žvilke. Tako da jih nisem mogla pojesti, pa mi raj ponudil poleni. Tako da, jaz jih ne bom še enkrat probala. 100 ljudi, 100 čudi. Prej, ko sva se pripeljala, je bilo tukaj čudovito turkizno zeleno morje. Zdaj vem zakaj. Zdaj je vseka, spod trava raste, čovni so vsi sparkirani na zemljici, vode ni več. To je noro. Cel zaliv. Pa smo res, jaz sem tudi rekla, tukaj kot dezur. Cel zaliv.
kak se vidi, kak hitro narašča plima. Tako da je tukaj prav tok, tako bi bila reka v tem kanalu noter. S kako hitrosti, res. Sva pa zdaj že blizu mesta, po 14 kilometrih. Še imamo 3 kilometre za narediti, da nekaj naj še čaka. Tako pa pripravijo strige, evo, jih odpre. Ils ont gardé l'euro. Ouais, ça va bien. Ça me... Il y a eu 1% de chance, hein, mais je ne le prends pas. Točno vidi, kjera je dobra, kjera ni. C'est, ouais. Ko pa sam z limono pokapaš, pa poješ, ne? Ja, in je negraožna. Ne? Prim? A kako ti kaže? Ne, bolj. Okay, tako? Mora reči. To je dobro. A res? Ja. Zdajle smo šele prišla, po temi. Je res pa, da se prej v strigi jedo, ne? Ja, vse to si pokazal. Ja. Lahko rečeva, da je bil izlet zelo, zelo lep, zelo fajn. Je bilo pa tudi naporno, ker je šlo gor, pa dol, pa stopnice. Na koncu je mene že čisto vse bolelo, tako da sem čist fuč, ampak je bilo vredno pohoda. Je pa naneslo skoraj 400 višincev in mislim, da okoli 16 km. Več kot 16 Več kot 16 Ja, km. ja. Moja ura je kazala 17 km 250, tvoja pa koliko? 16, 300 nekaj. Da. Nekaj takega. Skratka, zelo velik ta predel Kankaleja, ne, če se temu tako reče, sva si do dobra ugledala, ti si okusil svoje ustrege, jaz se jim izogibam. Psa sta tudi prehodila ogromno, oba dva utrujena, ona dva sta se najedla, ti tudi, jaz sem pa verjetno ena tisti polžek. Polžek je sicer tudi mehkužec, ampak to je sladki polžek. To imam pa jaz rada. Tako. Danes si bova ogledala eno najstarejših srednjeveških mest v Franciji, pa tudi eno najlepše ohranjenih, Dinan. Tu sva zdaj parkirala na enem ogromnem parkirišču, mesto je gor na vrh. Zdaj pa greva po eni poti tule okol, pa pol po mestu noter si bomo pač razgledvala. Upam sam, da najdem pot, ker gre tule nekje gre na pot, zdaj okol noter. Jaz pa upam, da ne bo dežvalo.
irska pojedina, Ja. tipična. Meni, da najbolj tipičen del tega je pečen camembert. Nikoli si ne mislim, da je to nekaj tako strašno dobrega. Strašno dobro je vse. Tako da je bila odločitev res ta prava, da ne jeva samo tistega, kar poznava, se pravi burgerjev pa pic, ampak res nekaj, kar je tukaj doma in odločitev res, res prava. Odlično, komplet odlično. S tem, da je edina restauracija, ki je odprta ob tej uri. Ne, ker so vse druge zaprejo ob 15. uri, ne dobiš ničesar več. Teda, krasno. To mesto, srednjeveško, imenovano Dinan, ne, zdaj sem si končno zapomnila, je pa res nekaj najlepšega, kar je človek kdajkoli videl. Tudi piše, da je to zgodovinsko in umetniško mesto. In tisti, ki rad fotografira, se pravi jaz, sem mu tukaj kar sfuzla, ker je toliko raznih motivov in tisto, kar bi nekje drugje bilo najlepše, je tukaj najgrše, ker je vse je v superlativah, vse je tako lepo, da se ti kar zmeša. No, tako. No, vse povedala. Krasno je bilo. Krasno. Ja. Tole hiško smo prišli pogledati. Tule na rob Atlantika, na te skale. Turistična atrakcija, vse ne vem, ali ta narava, katero se skličuje, ali je tale hiška. Jaz bolj mislim, da vsi hodi gledati tole hiško. Vse skupaj, mene to zelo spominja na Stonehenge. Res so nenavadne skale. Ja, precej divja narava je tukaj. Precej divja narava, posledice butanja teh atlantskih valov. Ampak je pa lepo. Nekaj čisto drugačnega. Ok, zdaj smo v kraju, mislim, da Triaton. Greva na 18-kilometrski pohod. Posebnost tega pohoda bojo te granitne pinki skale. Fajn vreme se je zrihtalo, sonček je, vetrček piha, tako da se bo dalo zdržati. Višincev ne bo na en kok, tako da... 90, ne si rekel? Ja, tako da zgledamo bolj kot neporavni hodili. Tako, Po razčlenjeni obali. tole se je že kar spraznilo. Tako da taktiko sem zdaj v Franciji pogruntal, kak je treba. Pa še če prezgodna sva bila. Če hočeš plac dobiti, nek počakaš en dan prej na zastonj placu, nekje v bližini, pa prideš po 10. uri. Tako, glih prav je, da greš na pohod, ker dnevi so tukaj do pol 11 zvečer. Desno. Ja, ja. Teda časa je tukaj neomejeno. Fajn je za
Za pohodništvo, kolesarjenje je tukaj krasno. Skoraj tako v Skandinaviji, ne rabiš lučke. Ja. Kaj pa pravite na to plaže? Ali ni krasno? Božansko, nikoli še nisva midva kaj takega videla. Je kot iz enega drugega planeta in sva zelo presenečena, da ni več ljudi. Ker v bistvu so skale krasne za ležati gor, dostop v vodo pa je tudi čudovit. Peščen, nikjer pa ježkov, tako da Ni ne tista vem. izrazita mivka, ker je sam granit in je to so drobni koščki granita tu po tleh. Pa še to čudovito barvo pinki daje, mislim, krasno je res. Krasno je, ja. Gremo, punca. Pejte. No, da imaš pa hiško na taki lokaciji, je pa spet, ne. Lahko samo uživaš. Antelope Canyon v Evropi. Čakaj, zdaj. Sam, da je Tisja iz Peščenjaka, tam gremo skozi. Tisja iz Peščenjaka, to pa je Kaki Granit. balvan, res. Tu pa. Glih za glih. Glih za glih z nahrbtnikom. Zanimivo. Hvala. Res. Zdajle sem imel pa, moram povedati, kar precej sreče, ker sem bil tik pred tem, da dron dvignem na 120 metrov. In kaj se je zgodilo? 3 vojaška letala, francoska, mimo. Se kar kurjo kožo dobil. Noro, noro. Sicer so bila verjetno tam na njih 100 plus, izredno nizki prelet je bil. Nizki, ampak po moje je tam okoli 150 metrov. Pa vseeno, to srečo nekaj ne bo najbolj fajn. Ni pa prepovedi tukaj, tako da ne vem, kako oni tukaj frčijo tako nizko. Vse te skulpture so iz granita. Tukajšnjega granita. Tukajšnjega granita, ja, tam na slikah je pa prikazano, kako so to sploh delali.
Ta krog skoraj po 20 km zaključila. Narava je tukaj neverjetna. Videla smo pa v bistvu v dveh obdobjih, med času plime pa vseko, kar je ful fajn, da vidiš to razliko. Narava je vedno drugačna, tako da tisti, ko imajo tu hiše, vsak dan se jim spreminja. Fajn, res lep pohod je bil, pa kar utrujajoč. Utrujajoč, pa predvsem zaradi vročine. Vse drugače ne bi bilo. Naj bi bilo samo 19 stopinj, ampak to merijo v senci. Midva pa se cel dan hodila po soncu in se ti kar malo možgani skisajo od same vročine. Pa tudi psici sta bili kar žejni in utrujeni, ampak bilo je pa vredno, sigurno. Krasno je bilo, čudovito. Čudovita narava. To, kar imava najrajšnjega. Sva pa že v mestu Lafou, glih za Marijino vnebovzetje. Tam je že cirkuca, ne gre mahmaši. Ampak tukaj se spet vidi vseka, samo blato. Ptiči so veseli. Imajo dosti hrane, sigurno ogromno najdejo raznih žrvov, školjk, rakcev, karkoli, ko se pač morje odmakne. Zgleda pa zelo negrožno. Ja. Blato, pa ene plahte vidim. Ne vem, čemu so namenjene te plahte. A vidiš ti plahte? Ja, ne vem, Ne vem. mogoče da glih zadržuje to blato. Tako, ker v Dolomitih sva videla, da pokrivajo ledenike s plahtami. Tukaj pa ne vem, blato ali kaj. Ne vem. Ja. Sam, ko pa tu vodo naraste, pa po moje prav lepo, ne? Ja. To bo pa pol proti večeru. Prej ne bo. Tak, mesto je baje spet malo srednjeveško, 16. stoletja. Tako da bo spet kaj za slikati, pa za videti. To je že kar, to je pa že kar tabla. Je še celo v angleščini, ja, se Čakaj. vidi, da so bili tukaj Kelti. Na splošno v Britaniji več angleščine, kakor je bilo v Normandiji. No, v tem kraju je najbolj znana tale cirkel, Église Saint-Saviour. Saint-Saviour, Ja. svetega Iz odrešenika. leta 1544 oziroma 1680. Takrat rekonstruirali so jo drugače. Ja. Dinan je bil čudovit, ampak moram priznati, da tudi tale Lafou je res nekaj posebnega. Bistveno manjši od Dinana, ampak je vse tako na malo cute, ne, srčkano. Ja, res Te stare srčkano. hiše. To vse je 16. stoletja. Tale je sploh nekaj. Ja, noro lepo. Ja. Čak, da to še pofotam. Pazi, avto gre. Ja, ja. A ni noro, le. No, tole so pa žlinkrofi z rakci. Zrakci. Ja, z rakci pa pekoča omaka, to je predjed, krasno, super gre okusi skupaj. Pijemo pa cidre, to se pravi Odličen, tolkec, odličen. domač tolkec in 5%, ki je res odličen. 6%. A, 6. Ja, Zato sem je že malo prijel. ja. No, to je pa glavna jed, neka sotirana svinjina z krompirčkom, pa mislim, da je korenčkova omaka tamle. Zgleda zanimivo. Verjamem, da bo tudi dobro. Po dobrem kosilu pa paše še sladica. Alenka si je naročila neko rezino z manga. Jaz pa nimam pojma, kaj je to, nek mus ali kaj je neki z malin. Pa smetano. Izgleda lepo. Ti me boš še slikal.
Seveda, sem res to jedla. No, zdaj sva zapustila mesto Le Faro, peljeva se na skrajni rt tega polotoka Kurozo ali nekaj takega. Le Faro. Prosimo, ostanite na tej cesti Jaz Francoz. 12 km. Tam bova danes prespala, jutri pa narediva Pohod, pohod. spet, ne? Ja, spet, Se bojo noge spet bolele. najmanj 17 km. Višincev bo tudi kar nekaj. Tam piše, da jih je 300, to se pravi, da jih vsaj 600, vsaj 600. bo videla. Tako da ja, še bova se matrala. Še bova hodila, pol pa fino jedla, pokoj. Zdaj gremo zopet na pohod, približno 17 km, tukaj smo v enem postajališču za avtodome, jutranje gnečo okoli stebrička za vodo in praznjenje WC-ja. Smo kot v reality TV teatru, ne? Ja. Danes zna biti kar vroče, napoved je od 28 do 30, Oh, shit. tako da gremo v našem ritmu dalje. Stonehenge. Henge, francoski. Sicer so bili Kelti prej tukaj, ne? Nekdo jih je postavil. Ampak ne vem kdo. Jaz pa vidim, koliko prostora je bilo še za kemper. Tukaj je bila nekoč hiša. Enega znanega francoskega poeta, ki je bil, no, bom povedala, kdo je to bil, ne? V bistvu je potem on prišel sem živeti in napisano je tudi, da je leta 1940 tukaj umrl kot žrtev vojn. Se pravi, verjetno je bil zadet in tudi tukaj ta njegov dvorec, to krasno hišo, se tudi vidi, ti praviš, da se vidi, kako so bili metki. In tale, Prve svetovne, neke države. ja, in ime mu je bilo Saint-Paul Roux, poet francez, 1861 do 1940, če sem prav razumela. Razgled je imel pa lep. Ja, Pierre Paul Roux, tako. Pa potem je pa uspelo dobiti tukaj parcele in so se postavili hiške na to lokacijo. Zgledi so res čudoviti. Stari čakajo na pravi val. Spet vse piha, tako da verjetno so napovedi za malo večji valov. Zato se jih čedalje več tudi zbira. In pa te gremo praktično skozi okoli tega vrta. So bile baterije topniške pa mitraljezi, sami bunkerji, teda tudi tole bila ena močna utrdba. Razumljivo, to je pogled direkt na Atlantik, strateška točka.
Takole, skoraj po 17 km smo prišli nazaj. 320 višinskih metrov se je nabralo. Zelo slikovit pohod je bil okoli tega Korozona, polotok Korozon. Spet cel kup sledov vojne vihre. Naredil sem nekaj kar fantastičnih dronskih posnetkov, se bo pol na videu videlo. Sicer Bilo pa je pa vroče, ne. vroče, psa sta vmes skoraj umagala, jaz tudi. Zdaj tukaj pa lepo pihlja. Jedla nisva nič, ampak od same utrujenosti in vročina niti nisem lačna, sem žejna. Kaj Ja. pa ti? Čez pol ure bomo pa videla, kam bomo stigala. Ja, Ja, mogoče. že je. Zdaj smo pred mestom vasjo najbrž Lokronan. Tu gre za eno starejše mesto. Pričakujem, da bo tudi lepo. Kamnite hiše, pač ta tipična gradnja. Danes bomo bolj na easy si vzeli, cel dan bomo malo vluzili, malo si tole ogledovali, pol pa gremo tja na polotok, naslednji, kjer bomo sparkirali. Jutri pa spet en pohod. Razen, če ne bo jutri dež, to je še napovedan, bomo vedeli. No. Ali pa Se če bo ne vse- bo jutri prevroče, ker je ta vročina. Moram pa Kar pogledati, grozljiva. ja, vezno moram pa pogledati nevihte. Ne. Imam občutek, da znajo biti danes kakšne nevihte. Čim ti Tukaj več sta dej naša dva kuzi boja, kuzi kuzi grle. grle. Ena z užitkom Po moje je, že zdaj študirata, ja, spet naj bo ta terala, evo. Spet bo muka. tale z užitkom je in vse spuca, kar Boni Vrže na tla. zvrže na tla. Ja. Boni pa je preveč živčna, da bi sploh kaj jedla, sploh ko si se ti prej malo primaknil, da si šel plačati parkirnino, nehala jesti. Tako da mislim, da jo morava še malo prigovarjati. A ne, Boni, boš jedla, vidiš zdaj. Najbolj, da je na žličko futrama. Ja, Krasno mesto je. Še eno krasno še mesto. eno. Danes pa gremo še na pohod na dva rta. Point de Van pa Point de Rusa, kaj je raz, nekaj takega. Ne vem. Zdajle ni nobene gužve, včeraj, ko sva prišla, bila kar gužva. Ja, nič. Jaz upam, da bo v redu, da ne bo tako vroče, ker bo zadnjič. Ja, zgleda zelo obetavno, sonca nikjer, zjutraj je bilo megleno, zdaj se ta megla malo dviguje, tako da upam, da se bo sonce le prikazalo, ampak da ne bo imelo svoje moči. Ja. Tako, Ok, gremo. pa meni kaže tam noter nekam. To je zdaj rt Point de Van.
To so francoske riviere, sred poletja megla. Megla, ne vem, ne znam si predstavljati, kak je tule jeseni, pomladi, ko se na Jadranu lahko že kopaš. To je pa megla. Morje ima 18 stopinj, vsi so navdušeni. Mene pri 23 ni podraz, ne dobiš vodo. Tako da rajš hodim, ko se namakam tule dol. Moram pa priznati, je pa fajn pogled te čudovite peščene plaže. To pa je res. Tako, zdaj smo že pred Rošim fortom. Spet eno od teh vasic, ki spada pod ta društva lepih vasic v Franciji. Najlepših. Najlepših, ja. Ta je bila večkrat nagrajena za najlepšo. Že nadalč vidim, da spet gre za kamnite hiše, pa mnogo rožic. Tako da Alenka bo imela spet fotoshooting. Učke bojo spet bolele od vsega lepega. Aha.
Žrjav pa manjši ptič. To smo pa zdaj že v kraju La Gasili. Tukaj je pa doma Yves Rocher, tak je, ima parfume Yves Rocher iz te vasi. Precej živahna vas, ali pa se mi sam zdi, ker je promet skozi speljan. Ja, se je v bistvu luštno, ampak res to, kar praviš, ni zaprto, ne? Ja. Za promet in tako je bolj zoprno. Tam v spodaj je hiša Yves Rocherja. Kje? Tam le dol. A tam, se mene zanima to, ampak ja. Ja, mene pa. Me tudi zanima, kje se je rodil človek, ki je to iznašel, ustvaril. Tukaj pa delajo čipke, a vidiš? Lasi, drugačno od ostalih, predvsem z kulturnega vidika. Ne? Pridemo. Krasna razstava fotografij, tako da tudi to mesto je imelo nek svoj čar. Ne? Ja, bilo je v bistvu kakor galerija slik, vse skupaj. Ja. Nagrajenih fotografij vsega sveta in narave in iz Anglije, take smešnice, pol pa tudi bolj resno, kako ponekod ljudje živijo, kako so poplave in kako srečo imamo v bistvu mi, da živimo na tem koščku sveta, kjer je res vse še zelo, zelo v redu. Ok, zdaj pa gremo, se predstavljamo tam, kjer bomo danes spali, 30 km naprej je. Upam, da bo kaj placa še, bomo vedeli, če ne pa najdli rezervno lokacijo. Kaj smo že rekli, da to mesto Piemont. Piemont, znano po legendah kralja Arturja. Sicer ne bova šla, ker bi mogla prehoditi verjetno 40 km. Imaš tam vrelec pomlajevanja, tam, ko so nek zajeli njihove ujetnike iz tistih legend kralja Arturja. Potem, kjer naj bi bil ta njegov čarovnik Merlin pokopan. Tam vzad je pa njegov dvorec. Ki vzad? Ja, tam piše, tam je prav bilo kazilo smerokaz do Chateau d'Artour. Ja, koliko časa? To pa jaz ne vem. Ne vem? Ja, tukaj nek blizu bi mogel biti ta šato. Ne, naprej je kazano. Okay. Skrbijo Francozi, da so potke varne, da greva okoli tega jezera. Tukaj opažamo, da so nabiti klini noter v les, ker je tukaj stalna vlažnost, da ni polsko. Pa je taka lušna pot, 4 km okoli jezera. Da se sprehodimo, preden gremo na 350 km dolgo pot proti gradu Chambord. Tam pri gradu so sicer že bila, ko so s kolesi potovala
ob Bavariji. Ampak takrat nismo šli si noter grada pogledati, zdaj pa računam, da bi nam to uspelo. Zdaj si gremo pa pogledati tega lepotca, grad Šambron. Včeraj sem naredil posnetek z dronom, bil sonček, danes je pa oblačno, idealno za ogled notranjosti. Tako da danes nam bo uspelo še ga not pogledati. Tako je Alenka omenila, tu sva bila že 6 let nazaj, a 9 je že celo, 9 let. Takrat nam ni uspelo noter priti, no. Nismo vedeli, kam ne damo kolesa, taka gužva bila, nas je bilo strah, da nam bi kolesa ukradli, pa so oprema bila gor. Zdaj, kamero smo mi pobrali, tako da nič ne bo za snemanjem. Čeprav sem prej prebral, da je dovoljeno za lastne potrebe, da lahko snemaš. Zdaj pa tukaj pa kar naenkrat prepovedano. Dobro, bom pa takle na takle način. No, to so pa te stopnice, spiralne stopnice, ki jih je najverjetno Leonardo da Vinci zasnoval. Dva greta po njih, pa se nikdar ne vidita. To je pa na vrhu stopnic. Teh spiralnih stopnic. To je v bistvu center celega gradu. Ja. To je bila lovska soba. Tu sem zdaj zunaj na enih od teras. Stolpiči. Vabbè, insomma. Sì, perché evitano di farti andare in giro. Evo, taki so pa kraljevi vrtovi tukaj. Pogled iz terase. Kraljeve terase od Franca prvega. Evo, to je ta centralni del gradu. Že prej večkrat omenjenih teh stopnicah. Spodaj so vodene skupine. Italijanov je precej tukaj. Res je tole noro v živo za videti. No, to je pa še pročelje. Stop, glavni vhod proti gradu. Spodaj je že polno turistov. To je simbol kralja Franca I., če sem prav razumela. Je vse posod, ne? Vidiš, tamle gor, vse posod. Kaj je to? Prestol? To je reprodukcija. Sto od kraljice. To pa je krušna peč.
je kaj soba česa. Ceremonialna bedchamber. Ne vem, Za ceremonije. ja ne vem. Zdaj sva pa že blizu nemške meje, se tudi pozna po imenih krajev. Si greva dva kraja tukaj pogledat. Mislim, da je en Ruben, Vile, tata prvi je pa pa še nekaj. Ne? Bog pomagi. Smo pa sredi vinogradov, čist sredi vinogradov. Arhitektura pa tukaj je že čist vpliv nemške, no, koliko sem se sem pelala čez te hribe. Sem mislil, da je okoli Ptuja ogromno, ampak ko tole vidiš, je neverjetno. Pa to smo samo na enem območju teh krajev ob meji z Nemčijo. Pa v bistvu ta cela regija vinogradniška. Kako se reče tej regiji? Alzacija, Elzas, nemško. No, Alenka vse ve. Njej jezik je bolj ko meni. Je znano vinorodno območje. Ja, pa tudi nasplošno, tamle že na britanski strani sem kupil dva francoska vina in sta res perfektna. Evo, spet smo prišli malo bončice razvajati v tem lepem mestecu. Rikevir. Rikevir, ja. Ja. Dvojni v IHR. Ja, Kar pomeni tam piše le. Kje to piše? La Cristallerie. Cristallerie. Rikevir. Tako se kristal. Ja, bravo. Bravo. Enim se še v tak malem mestecu na ljubi peš hoditi. Vodijo jih, imajo slušalke gor, pa jim razlagajo Pa jim razlagam. zgodovino.
še par 100 metrov, oziroma še 170 metrov, pa smo pri avtodomu. Gledala smo si res zlasti Reykjavir. Rockavir, Ne, čakaj. Reykjavir se mi zdi. Čakaj še enkrat, ker tokrat sem pa zdaj tole. No, saj ni važno, malo nazaj si pogledajte. Sva pri hrani ugotavljala, kako se reče. Ne, čakaj, ko imam so slikano, veš. Ja, in lepa mesta. S tem zaključujemo tudi Reykjavir in Hunavir. ja, to smo delali na zadnje. S tem zaključujemo tudi oglede po Franciji. Zdaj pa samo še pot domov. Zdaj bom še pripeljal od njih 170 km. Tako da bom tam nekje blizu Stuttgarta, jutri pa pol v eni etapi proti domu. Ja, in tako se bo zaključilo najino 3-tedensko potovanje po Normandiji in Britaniji. In zase lahko rečem, da sem povsem navdušena, da so ti kraji res prečudoviti in da se jih res plača ugledati. Ja, v bistvu pa ne samo Normandija, pa Britanija, skoraj cela Francija. Tudi Vsa tale Francija je. Licija, ne, ali kaj je? Alzacija. Lacija? Ja, imena nama ne grejo najboljše. Meni, ne, no, ok. Uživava pa, Ja. ni vse v imenih. Ja. Tako da ja, naslednjič bo Francija dol Pirineji, spodnji del jug Francije, pa potem Alpe, pa vmes še Provansa. Tako da bo še kar nekaj za po Franciji. No, zdaj pa uradno zaključujemo pot po Franciji, pak kar smo pristopili v Nemčijo prek reke Ren, Prosimo, ostanite na tej Zdaj pa- cesti 4 km. samo še pot do doma. Ja, ves čas je samo še pot do doma. Pot do doma. Zdaj sicer čez 117 km se ustavim, prespiva, jutri pa koliko ostane kilometrov še do konca domov. Ja. Pa je to. Sem pa v reki Ren že ribe lovil. To nekaj šteje. Ja, si kao ujel. Seveda.